ABC, ČD, EFG, HI, KL. O, čau. E, jaz sem mislila atletsko abecedo. A to sem mislila, da bo v šoli spet? Ja, to sem mislila, da bo spet v šoli, ja. Res, zakaj se bo delala atletska abeceda? Ja, kaj je pomembna za teka, ne, preden gremo teč. Tako uradno šolsko si to povedala. Res je, atletska abeceda je dobra za tek. Zdaj pa hvala, da sem spomnila, ker tadi v šoli mi je pa vedno všeč. Športna vzgoja, ko mislim čakal. Mm-hmm. Sicer to atletsko abecedo smo ponavljali, no, stopke, poštevanko, pa ta pravo abecedo. Ampak ja, definitivno je dobra, priporočljiva za tek, ker z njo se izognemo v bistvu morebitnim bolečinam, poškodbam in pa prepravimo v bistvu telo za tek na daljše proge ali pa srednje proge. Ja, atletska abeceda je tudi zelo pomembna za ogrevanje in aktivacijo različnih delov telesa, da ne pride do poškodb, kot je že Dejan povedal, in sicer to so že sama stopala, gležnji, kolena, prepone, kolki, in vse to je v atletski abecedi zajema, da smo varni pri teku. Tako je, ker pa atletska oziroma tekaška abeceda niso samo vaje za ogrevanje pa pripravo, je tudi koordinacijsko najbolj podobna, da v bistvu tekaški korak najbolj izpopolnimo. Vabiva vas pa, da pogledate za nazaj posnetek, kjer sva naredila suhi trening v džimu, že priprave za tek in sicer za mobilnost in že malo za aktivacijo mišic, ki delajo pri ki so v bistvu najbolj obremenjene pri teku. In seveda ne pozabite naju followati, pošljate video, poklikati v spodi, da boste dobili še kakšen dober nasvet. Zdaj pa čas, da te vaje pokažemo, ne? Ja. Kako bo danes vaj? A, B, C, Č, D, 5. In gremo k črki A. Vaja A bo skipping. Klasičen skipping, zato da aktiviramo kolke, prepono. Tako je. In pa da potiskamo pete dol. Se pravi, dvigujemo koleno. Evo, izvoli Karmen, kar nizki skipping. Imamo tri variante, začnemo z nizkim skippingom, se pravi kolena dvigujemo gor, z rokami delamo, potisk nazaj in pritiskamo pete dol, se pravi prsti peta, prsti peta. Ne brcamo nazaj, ampak dvigujemo kolena in potiskamo stopala nazdol. To je prva varianta. Druga, srednji skipping, kjer kolena dvigamo še malo više, ne previsoko, ampak srednje. Tukaj z rokami delamo še bolj. Nazaj grede kamen imaš visoki skipping, se pravi koleno dvigujemo še više, še više, še više in pazimo na koordinacijo. Se pravi, dvignemo levo koleno in desno roko potiskamo naprej. In obratno, tako. Ok, skipping, tri variante, nizki, srednji, visoki. Kar je tukaj pomemben, da z rokami res aktivno delamo nazaj naprej. Se pravi, ne mahamo okrog, ne držimo jih primeru, ampak roke v bistvu dajajo ritem dvigu kolena. Pri prvi vaji smo rekli, da se ne brcamo nazaj, ampak dvigujemo kolena, tako da vaja B bo brca v rit. Ok, Carmen, kar brci se v rit. Se pravi, dlani dajemo na zadnico in s petami približamo oziroma se dotaknemo rokam. Se pravi, gledamo naprej, čist merno in dvigujemo stopala proti zadnici. In gremo še nazaj. Lepo narahlo, rahlo, rahlo poskakujemo, tečemo in s petami se dotikamo rok. Ok, to je bila vaja B. Še en poudarek, pri vseh teh vajah pazimo na držo telesa, se pravi pokončno držimo, dajemo ritem z rokami, razen pri brcanju v rit, kjer imamo roke zadaj na zadnici. Gremo pa še k vaji C, C kot striženje ali škarice. Ok, ja. Ja? Z nogami bomo strigali pred sabo, tako da Carmen izvoli, boš kar pokazala, se pravi noge so tukaj stegnene, roke dajejo ritem in strižemo naprej pred sabo z špičkami v stopali, se pravi držimo stopala napeta pred sabo in greš karmen še nazaj. Sup. Roke dajo ritem in rahlo, rahlo strižemo pred sabo. That's it. Caka, caka. Zdaj pa crka Č. Nobene vaje ni na Č, tako da bo delala tek z križnim korakom. Izvoli. Se pravi, gledaš v kamero, križaš eno nogo, enkrat gre noga spredaj, enkrat zadaj. Roke tudi tukaj dajo ritem. Se pravi, drži ravnoteže, telo ne bo obrneno ves čas naprej, pokončno in lepo rahlo križamo korake. Se pravi, naprej, nazaj, naprej, nazaj. Enkrat v levo, enkrat v desno. To je to, lepo plešeš kolo. Bravo. Namen te vaje je bil ne plesanje kola, ampak da ogrejemo trup oziroma sukalke telesa in pa kolke. Zdaj prije pa na vrsto še malo pliometrije, da ogrejemo stopala, odskočimo, gležne, vaja D je hopsanje. Boš pohopsala? Bom malo pohopsala. Piči. Ok. Ok, pri hopsanju isto pazimo kot pri skippingu. Se pravi, koleno dvigujemo visoko pred sabo, z odrino nogo se odrinemo na rahlo gor in pristanemo na prstih in potem peto na tla. Z rokami si dajemo ritem, nasprotna roka, nasprotno koleno gre sta gor. Pet karmen, še enkrat.
Se pravi, z rokami usmerjamo gib navzgor. Ne rabimo skakati visoko višino, ampak naredimo neko srednje hopsanje. Tako, ko zajček. Hvala. Redu? Ja, super. Lepo si pohopsala. A ne? To je bilo ABCD vaj, ja. 5 vaj za ogrevanje pred samim tekom. Tako ga pravijo športniki, treniraj trdo, da ti bo na tekmi lažje. Tako treniramo v bistvu vaje v okoliščinah, kamor bomo pol spravili telo. Se pravi, motorične vaje za tek. Tekaški korak bo s tem boljši in lažji, bolj lahkoten, pa brez bolečin. Je tako? Točno tako. Točno tako. Se pravi, še enkrat, poglejte video za nazaj, kako se ogreti na suho, se pravi v domačem prostoru, v džimu ali pač zunaj. Sprobite atletsko abecedo, mi dva greva še malo od hopsat in seveda se vidimo v naslednjih nasvetih. Čau, čau. Čau, čau. Hajde, hop.